tudi če ste jutrani ptič ali nočna sova. Si kot Remax posredniki sami izberete vaše delovne ure. In ker si vzamete čas za ogledanje nepremičnin takrat, ko so vaše stranke proste, si lahko vzamete čas zase med tednom, ko drugi delajo. Konec koncev, če vaše stranke dobijo odlično storitev, ki jo potrebujejo, zakaj si ne bi kreirali urnika po svoje.